Živjo, sem Jorg Zupan iz restauracije Tele. Danes bom pripravil krško polca na žaru. Zragujem iz pšenice, pinjol in ohrovta. Poleg bom pa postregel še malo zelja, pečenega v senu. Rad imam zelo suhe penine, čim bolj suhe, pa zadnje čase tudi petnete. Ja, meni osebno se zdi, da penina gre praktično z vsem skor. Stregali smo penine z divjačino, s predjedmi, hladnimi in sladicami že. Tako da, če se mene vpraša, je vse stransko. Dolga tradicija pomeni tudi veliko znanja. Se pravi, končen izdelek neke kleti, ki ima dolgo tradicijo, je ponavadi lahko boljši.